5 stvari podcast, številka 4, Ranko Babič. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj scenarist, režiser, igralec, predvsem pa performer, najuspešnejši performer po mojem v Sloveniji, Ranko Babič. Wow, kakšna napoved. Brez pritiska. Jaz, okay. Brez pritiska, ampak čak ima tale copata, moška copata je najbolj, a je najbolj največkrat uprizorjena? Ja, ja, to so mi dejansko drugi rekel. To mi je rekel en, jaz mislim, aj novinar. Ja, 380 ponovitev, zabeleženih uradnih ponovitev. Stoka potem, ker smo dali to ven, da jih imam 380 ponovitev avtobiografske predstave, se je najdal par komikov, ki so začeli govoriti, da jih imajo 600, 700 in ne vem kaj, ampak to je tako kot pri golih, pri fuzbalu. Fajn je imeti vse uradno, tako da uradno, ne uradno imaš ti lahko 1500 golov. Jaz imam uradno zabeleženih 380 ponovitev, vse črno na belem, tako da, ja. Uradno torej, ti si uradni. Uradno ba je, najbolj. Da se to šteje. Sed nisem dobil nobenega priznanja, ampak če se glih gremo, da gremo lahko cepiti zadevo. Ja, recimo, da imam uradno 380 nastopov in da ne bi to bil rekord. Avtobiografske predstave. Pazi, to mora ločiti. Nisem, jamski človek ima več predstav, kaj jaz. Ampak ni on to napisal. Ja, ja, ja. Okay. Tako. Se pravi, ti si neke vrste kant autor, se pravi, rekorder, kant autor komedije, ki drži. Nekaj tazga. Wow. Ja, hodov, vidiš, to ja. Smo... No, kakorkoli, meni je zelo žal, da še nisem videl te predstave. A si jo nehal predstavljati? Kje je predstave zdaj? A moška copata? Moška copata. To sem nehal. To sem nehal, Jože, že dve let nazaj. Ja, tri. Dve let nazaj. Pol je pa uletela, pol je pa, se pravi, kriza srednjih let. Ja, potem je pa prišla kriza srednjih let, ja. Tudi takrat nisem, ne vem, kaj je bilo, ampak nisem mogel na premiero. Se po mojem sebe povabil. Ne, ampak nisem vem, to sploh povabil, tako da, ja. A ja, sploh me nisem povabil, okej. Okay. No, pa je bilo pa to. Ne, ampak škaj, se spomnim, ne, ne, da mi je prijatelj, ki ga zelo cenim, rekel, da je bilo ful dober. Da je bilo ful no, dober. Vidiš. A škaj je fora? Fora je, da take, kakor si ti je najtežji dobiti v teater. Dejstvo, pač. To, ker ti imaš tudi to, kaj ga dela, skoso ene obveznosti in glih takrat, kaj je premiera, če prideš, takrat prideš, če ne prideš. Treba otroka vkopati. Ja, nisi, po moje, ne spadaš med tiste ljudi, ki kao, ej, greva zvečer še nekam v teater. Ne vem, no, ne deluješ mi tak. Razen, če ni premiera. Daj, majke ti povej, kdaj si na zadnji kupil fucking karto in si šel v teater. No, daj, evo, daj, zdaj pobrskaj nazaj po spominu. Glej, predolg brskaš. Predolg, ne, pa nisem te hotel ubiti, ja. Ampak tako je. Se jaz tudi osebno. A šteje, če te kdo, če je kdo kupil karto, pa te pol povabi v... Ne, da si ti to naredil, da si se ti angažiral. Soka, jaz verjamem, če bi jaz tvojo ženo povabil na premiero, da bi ti prišel. Yeah. Soka, ona bi tako organizirala. Ampak moški smo taki. Glej, jaz shajam iz sebe. Kdaj sem jaz nazadnje šel nekaj sam od sebe pogledati v teater. Pa da ni bila premiera. Pač toliko smo na odru, toliko nastopamo, da po moje... Ne vem, no. Nam po moje ne dogaja, zdaj, da bi šel gledati še drugega. Ne vem. Ok, se strinjam, ja, jaz, mislim, malo je del to našega posla, ne. Jaz to tako vidim, da pač moraš iti, jaz mislim, da bi moral iti pogledati te stvari. Ampak pa po drug stran, sem pa tudi že kje gledal kakšne stvari, ki sem bil, Pa se pa izogibaš teh, teh trenutkov, da boš pa predstavi moral odgovarjati. Ej, kako je bilo? Ej, zanimiva. Zanimivo, drugačko, kar sem si predstavljal, tako subtitle, Jesus, za kva sem pršel, ali pa, fuck. Folko je bilo ful všeč. Ena zdrava mene je umiralo od smeha. Ja, to. Koliko se ti je folk režal, wow. Ja. Okay. Zato bom naslednjič, ko me boš ugledat, da bom dober poslušal, kako boš komentiral predstavo. Ne, kaj bom šel tako, da ne boš vedel sploh. Da nam vedel, ok. Ne boš vedel. Nekaj je to predstava zate. Sam res. Ja, tako da moš prijeti povedati. Ja, vem, vsi sva se pogovarjala, ko si jo delal, sva se pogovarjala, vem, da je to predstava, ki napol gori v mojemu lajfu, tako da. Ja, nekaj. Ok, Ranko, tukaj si,
mislim, tu pač tam si, kjer si. Ampak danes sva skupaj zato, da nam poveš, brez katerih stvari ti ne moreš živeti. Dobro vprašanje. Zdaj, ti se nisi toliko pripravil. Ne, sem se pripravil, sem ful razmišljal. Veš, vsak, mislim, veš, en del mene bi tako hotel biti, ja, pa ne morem brez tega, pa da hočem, da bi naredil nek vtis nekega intelektualca, ne vem, neke normalne osebe. Potem sem pa ženo vprašal, kaj pa ti misliš, brez česa jaz ne bi mogel? In je ona po moje, kar rekla, bila objektivno odgovore imela. Ja. In so šla iz te smeri, kaj odnesem sabo na dopust, brez česa ne bi mogel na dopustu biti en mesec. No, in sem tako zbral. Ok, se pravi, kaj bi odnesel, ti si tako, kaj bi odnesel na samotni otok? Bi odnesel na samotni otok, ja. Pa, ker začneva... Kjerih pet stvari. Deva začeti, deva, prva stvar. Daj greva z najtežjo stvarjo, kaj ti jo ne morem pokazati. In to je moj kavč. Ok. Mislim, ni najtežje, imam še najtežje. Ja, kavč. Jaz sem tak en luškano sedežno, sedežna v obliki črke L in to je tam not v kotu je moj kotiček. Se pravi, tam skozi jaz ležim. Če kdorkoli leži v bajti... Vogal je tvoj. Vogal je moj. In to se ve. In tudi, kad se začnejo redati otroci in žena po kauču, vsak ve, kje mu je mesto, da tist, kot ni je debate. Moj. Ni debate. Tako da je to prva stvar, kaj naredim, kaj pridem iz dopusta, se usedem, uležem v tist kot in gledam serijo, film. Tudi dreme že tam opalim. V glavnem, ta kot je... Tako da bi vzel, na samoto notak bi vzel mojo sedežno. Ok. Dej, umenil si, kva gledaš največkrat? A trenutno, mislim, kva gledam. Lahko ti povem, kaj trenutno gledam. Trenutno imam... Povej, kva trenutno gledaš. Trenutno gledam, ker sem na Netflixu, gledam Chappelle Show, to zdaj gledam, ki je prišel gor, je na Netflixu. To potem... je staro nekaj, a ne? Ja, staro. Takrat, ko se je del, 2928 ali 2010, nekaj tazga. Takrat sem jo potem strgal. Takrat sem jo strgal po drugi sezoni, pa šel ne vem kam v Afriko. No, v glavnom, potem sem se končal... On je izgorel, preden je bil to popularen. To. Ja, nekaj tazga. No, potem sem začel gledati serijo, ki mi je ogromen folka priporočal in sem zadnjih 5 let se spravljal gledati. To je Breaking Bad. To sem zdaj sem pri četrti sezoni tudi stara. Zdaj sem se jo še lego to. Pri četrti sezoni sem. Pa Modern Family sem šel še en krog od prve sezone, tako da sem zdaj pri ta zadnji 11. Si dvakrat v Brnu? Jaz mislim, da so 3-krat, ampak recimo, da 2-krat od prve do zadnje sezone. Ja. Vmes sem itak takrat gledal, kje je bilo pri nas na TV-ju. Kjer sitkom si pa največkrat v Brnu? Da sem ga največ obrnil, pa greva reči tako, da ga nisem zdaj obračal od prve pa do zadnje sezone, ampak da sem ga največkrat pregledal, pa da največ ponovitev, tudi kad sem ga ujel, Seinfeld. Seinfeld, a? Ja. Pa Seinfeld je kar večen, kar lahko ga gledaš, a ne? Zato, kaj tudi take fore so. Zato, kaj so take fore, da to, kar oni govorijo, to so res take življenjske fore. Pride nekdo z lifta, ni me pozdravil, kako to, da te ni, ja, včasih me je pozdravilo in potem razgrabljajo o tem. A ješ, kaj dejansko to je res. Tudi meni se je to dogajalo, ne vem, srečaš nekoga v liftu, pa je živo in potem to osebo srečaš 50 metrov stran od bloka in, sorry, ni lift, se ne pozdravljava. Ne veš, kdo je. Ja, ne, ja, mislim, jaz vem, kdo je, samo ono obrne glavo stran. A ja, jaz pa kdaj, jaz sem dober spomin. Jaz pa kdaj to težavo, da pač ene, ne vem, v vrcu, mislim, tako, zdaj imamo itak maske, zdaj vse. Yeah. Ampak v vrcu pozdrava, živaj, kako. Po mojem, če bi tega človeka srečal tako, veš, 100 metrov stran. 100 metrov stran, da bi bilo že tako. Sam da je v drugi. Mislim, jaz nimam s tem težav, ker jaz imam malo fotografski spomin, kar se tiče fac. Tako da se vse zaponem. Okay. Jaz se ne zaponem imena, pa cifre se ne zaponem. Tako da jaz imam bolj probleme imam z imenom. Jaz se lahko, ne vem, z nekom sem se... Pa z denarjem, koliko ti je kdo dolžen. Ne, to nisem s tokam ni noben dolžen. ampak ja, z imeni imam problem. Ja, to se mi doskrat zgodi, da kakšen ga srečam, tako, fuck, kako mu ime, jebem ti, kako mu ime. Ja, ne. Tako da to so te serije, ki jih zdaj trenutno gledam, ja. Kva zdaj kontaš? Ti veš, a je Seinfeld, ki je na voljo? Ja. Veš, a je Seinfeld, ki je galoh na... Ja, Sinestar Comedy.
Sinestar program, komedi. Ja, ampak ni pa tako, da bi na on demand, pač lahko gledaš na... Na Netflixu ni, zdaj pa ne vem, če na HBO-ju ali pa Amazonu, to pa ne vem, ja, če imajo oni te. Okay. To pa ne, ampak ki te gledam na Sinestar, tako da. Hudo. Ok, dobro, couch. Couch je pač tvoja stvar, in ne, ampak je na morje ga pa ne moreš vzeti, ne? Na morje ga ne morem vzeti, ampak najdem si na morju... Navad smo v teh mobilnih hiškah in sem v tistem, znaj, v tem mobilnih hiškah me te mini sedež, ne? Prav žena glega pisa, kam mačka. Ja. Že si si najdu pozicijo, kje boš ti ležel, pa se stegnil, pa pogledal svojo serijo, karkoli že. Ja, tako da kauč, zelo sem navezan na kauč, ja. Kaj sku šokiran. Ok, dobro, malo prvo. A kdo rekel kauč do zdaj? Nisem... A kdo rekel do zdaj kauč? Ni, ja? Ne. Ja, dobro, si si četrti, da viš, ni zdaj, ja, četrti? Da, mislim, okay. Ni da cela se, ja. Ampak nekak, ja, nekak se mi je zdel logično, da borilne veščine, fuzbal. Kauč. Pa kauč. Pripisal. Thanks, thanks. Pisa, to ni rasizem, to je že malo nacionalizem, a ne? Ok, no, se sam tako, da vem. Ne, ja. to je pač... Ja, to je načinulizem, ja. Občudovanje, ja. Naič, kaj bi s čim bi... ja, borilne višine definitivno, kaj vidim v kroniki to skozi pišejo, da se pretepajo, pa tudi poznam te fužinske štepanc fore, ja. Fuzbal, definitivno. Ja, ampak reč, če ni res. Ja, je res. Zate, če ne vela. Ja, je res, no, ja. No, ok, dober. Kauč sva poklukala. Prvo stvar, povej, grejo naprej. Stvar grejo številka naprej. Dve. Stvar številka dve. Telefon? Telefon, ok. Ja. Mobilni ja. Telefon. Ja. Ok, kjer ga imaš, kva imaš, povej. A jaz zdaj delamo reklamo še za iPhone, kaj? Ja, imam ta starga iPhone. Lo, poveš, kva imaš, povej, kva imaš. Imam šestko iPhone. Ta starga iPhone imaš. Ta starga iPhone, šestka. Ok, šestka iPhone. A. Ok, nisi človek, ki skoči na takoj na nove modele, vidim. Ne, stoka ne vidim razloga, zakaj bi. Kaj mi zdaj lahko 12-ka ponud, belka pa šestka. Boljšo kamero, ok, edina stvar. Okay. To je kot prvo, ja. Kot drugo, ne maram. Veš kaj, težko mi je zdaj, če dam Jurja. Ej se, mislim, tresem. A veš, aha. Tako vse, niti vse za telefon. To še ni bilo Jurja. Tako, to še ni bilo Jurja. To je bilo takrat, je bilo, ko sem vzel navezavo, je bil, ne vem, 700 evrov je bilo. Ampak pazi, to je bilo leta 2014, 2015, je bilo drugače 700 evrov, kaj danes. Velik, ja. Ja, ja. In že parkrat mi padel po tleh, parkrat sem že steklo menil, to ta sprednja. In mi ga ni žal. Dejansko, če mi pade po tleh, rečem, spet je, no, ok, nič ni v redu. Nočem, da mi je žal. Pač, pa tudi nisem, ne, nisem tak tip človeka. Ne rabam imeti najboljši računalnik, ne rabam imeti najboljši telefon. Super. In tole, glej, baterije, enkrat sem že zamenil baterijo. Najboljše predstave. Ja, najboljše predstave. Ne, govorimo o teh materialnih stvarih, da ne rabam imeti tako top. Pa ne moreš me prepričati, ne more mi noben prodati, tako da pa nikoli nisem bil tak. Mogoče tudi zaradi tega, stoka kot mulc, nismo imeli denarja, odrašal sem v tem nekom socialnem okolju. In ne, meni je to že odnarjeno. Škoda mi je. Če res ne bi, če ne rabim. Okay, cool. Če kaj rabim, največ... Kaj? Štekam. Kaj največ prskaš gor? Nekjer app je najbolj uporaben? Katastrofa, stari, katastrofa. Mislim, gledaj, jaz moram priznati, da se prav odvajam. Čak bova pogledala, ti mi takoj povedal, kjer app je. Jaz se prav odvajam. V telefona, zdaj, ko sem začel uporabljati screen time, si sred, da sem, ja, da sem začel sem uporabljati screen time, ja, da vidim, koliko sem na telefonu, katastrofa. A ti to uporabljaš, veš, koliko si? In koliko si? Ja, zdaj sem ga uspel... Sem vmes nekaj, ki sem imel krizo, ja. Ja, zdaj sem ga spravil na 3 ure pa 5 minut. Bil sem pa že na 3 ure 45. Aha, čak, to moram po mojem mestu tudi pogledati, koliko je, ampak jaz mislim, da nisem toliko... No, ješ, tako, da kaj pa, ja se veš. Masej velesu vmes. Ampak to so te budaleštine, ješ, to je Facebook, to je neki YouTube gledanje, ne vem, to, kaj to. Ješ, to so take neke stvari. Ni tak, da je Facebook, je,
Jaz sem še ta stara generacija, ki sem na Facebooku in mislim, imam Instagram, ampak ne uporabljam. Stari, ja, ja. Ja, mi smo ta stari. Tako da to so te fore, pa imam eno igrca gor, pa to igrca me je zasvojila, ne vem, leta, takrat, ko sem ga kupil dejansko. Mislim, ne šestko, ampak še, ko sem dobil štirko, sem je začel igrati. In jo zdaj nabijam že osmo leto. In je dejansko igram zaradi tega, zato, ker sem prišel okay. že do konca in kadarkoli upgradejo na pol leta, jaz takoj vse končam v dveh mesecih in potem tako, mislim, kr neki, no. Kr neki. Res, te igrce so to, kad diktet, da... Ok. Wow. Brez veze. Tako da se odvajam, no. Viš, jaz nikoli nisem noter padel v... Ja. V igrce. V igrce, ampak ok, to me zanima. Se pravi, imaš slab občutek, ker, si, ker imaš preveč telefon v rokah. Definitivno. Še posebej, ko pogledaš, če bi tri ure, pa sej, ok. Glej, da bi saj spravil na dve uri, no? Pa da bi eno uro delal karkol bi bilo okay. bolj produktivno, kot pa to. Še posebej, ko sem pa gledal na Netflixu en dokumentarcu temu, ko so proteli bivši razlagali, ko so delali pač za Google, Facebook, Instagram in to, kakšno je to pranje možganov, pa koliko smo, mislim, kako je to vse, če pač preveč uporabljaš, pa če ne merkaš, če se ne kontroliraš, kako gre to lahko hitro v maloro. Tako da ja, malo me je tako. O, ja, jaz resno. Sem proti vsem, razen YouTube se mi zdi ok. Tudi jaz. Češ, ne. Heza se, ja, ne, se strinjam, je ni neka fora, da Instagram, tako je naredil Instagram, je študiral psihologijo, pa mislim, da se je z odvisnostmi, se pravi z vedenskimi odvisnostmi, je bila njegova specializacija. Se pravi, ne, on je načrtno, mislim, to je grozno, to bi vsak moral pogledati, ta dokumentarc. Ja. Mislim, res je, glej, si tak ne moš mem tega. Sej to ni zdaj fora, da bi jaz pa zdaj nočem več to uporabljati. Ampak sam, da bi lahko to imel malo pod kontrolo, spet tri ure za brezvezenega brskanja po telefonu. Come on. Veš, ne vem, no. Da nekak ne dvi ure. Jaz sem šel kupiti un... naumen telefon. Ja. Tizga, ki ga imajo dilerji. Veš, da bo imel tega, vem, vsaj enkrat na teden. Ja. Ta. To, ja. Dilerski telefon. Ne vem, kak veš, ampak iz ja, seriji ja. Najbrž veva oba. Ne, s to, ki ga imam tudi jaz. Aha, imaš burner. Ampak ni, sem ga nazaj nisel. Nazaj sem ga nisel. Sem bil, kaj če bi vsaj enkrat na teden imel en dan. Brez, ne, se pravi, da imam telefon sabo za to, da kao, če je kaj narobe, da. Ampak ni šlo. Ni šlo. Zakaj ni šlo? A ti ga, za koga ti imaš? Jaz ga imam. Ja, ni, pač rabim polenih hebom. A je, zaradi tega. Ejte, kaj sem ga jaz nabavil? Jaz sem si ga nabavil takrat, parkrat sem kakšno stvar preprodal, pa ne tako preprodal, da sem preprodajal, ampak ne vem, ne, bolha, veš, varianta nekaj ne rabaš, pa daš na bolho, pa bi kaj kdaj neki poklical, bla, bla, in tudi, ko sem avto kupoval, ko sem prodajal avto, in pa sem rekel, jaz nočem, da ima folk mojo telefonsko, veš, kar nekaj, in takrat, ko imam kakšen tak projekt, da se lotam garažne razprodaje, pa da imam 5-6 stvari za prodat, si grem kupiti SIM kartico za 5 evrov, jo dam noter in to vse opravam, cek, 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 ko vse prodam, vržem kartico in nema reklamacije, brate. Wow. Ne, zdaj, van se. Okay. Ampak dejansko to res naredim. Za to? Ja. Nekaj se takoj začel tuhtati, gled ta lopovska, se pravi nekaj kupaš. Ne, dejansko, se imam kartico noter še kakšen mesec, dva, pač zaradi tistih kreditov, ki jih itak ne porabaš, ampak potem res, kad crkne, jo vržem in to je to. Tako da to je tak nek backup, ki ga uporabam enkrat na let, dvakrat mogoče in to je to. Ne. Hudo, ja. Ok, ne. The best, imaš to. Tako, telefon. Ne. Ok. Telefon. A boš kaj zamenil telefon drugač? Ali boš kaj vstopil šest? Pa glede na to, da mi je ta mala zdaj v enem letu razbila dvakrat šipco in sem jo zamenil za 60 evrov. In sem potem vprašal, kaj pa če bi jaz imel desetko, a pa enajstko, bi rekel, ja, potem bi bilo to 250-300 evrov. Je bilo tako, resno, ok, bomo še malo počekali. Ja, tako da ne mudi se mi nikamor, stari. Okay. Res nikamor se mi ne mudi. Razen čel kakšen sponzor v leto, pa okay, rekel. To mi jo širš. Aha, lahko zdaj leč, se pravi, lahko na... Kakšen sponsor. Se obrneš na sponsor, razen če mogoče, ja. Razen če mogoče sponsor. Telefonom, ja. Ja, kul, ok, daj grejo naprej. Mala, dvojko, daj grejo na trojko, tretja stvar.
To je od žene. A še gledaš v krog, kva bi dal, kva bi dal, tri testa. Aha, to je pa od žene stvar. Žena je to predlagala. Tabletke. Vidiš? Ja, tabletke. Protibolečinske. Ja, malo je slaba slika zdaj, ampak bo pol boljša. Za kva je slaba protibolečinske slika? Tablete. Čak, meni so odlično vid. A ja, ti imaš tako tepe, slabo? Cool. Ja. Ja, ja, sej bo pol videl, bo ok, ampak jaz zdaj relativno slabo vidim tebe. Ja. Evo, vidiš. Se pravi... Protibolečinske tablete. Protibolečinske tablete. Ja, tako je. To je stvar, ki... Si ta skosnat? Ne, nisem skosnat na tabletah, ampak jaz... Tako je. Jaz nisem nikoli skor bolan, da bi imel vročino, da bi imel karkol, okay. da bi imel kakšne trebušne... Ešte, ki reče, joj, pa sem imel trebušno gripo, pa bla, bla. Jaz tega nimam. Jaz se ne spomnim, da sem nazadnje bruhal. Ne spomnim se, tako ti rečem, ne spomnim se, zapravo to je, ne vem, 7, 8, 10 let nazaj. Ne vem, kdaj sem imel na zadnjem vročino. Dobro, imel sem je lansk let, 2 let nazaj, ki sem odpovedal predstavo, lansk let marca, prva predstava v življenju, ki sem jo odpovedal, verjetno sem faso od tamale, pa to sem imel en dan in to je to. Žena je z mano že 12 leta rekla, v življenju nisem videl z vročino. Imam pa eno hibo, doskrat me začne glava bolet. Tako, včasih me je ful. Aha. Ja, me je ful, zdaj sem to zmanjšal... da me enkrat na mesec, probam pač kontrolirati veliko, pijem, dehidracija, bla, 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 izogibam se stresnih tehnikih, trenutkov in imam neka ta svoja, te svoje neke fore. In zdaj te tablete, se pravi, kadarkoli gremo na dopust, jaz to moram vzeti. Zato, ker če jih ne bom imel, mene bo začela glava boleti čez 2 dni. Če jih pa imam, sem pa dober. Razumem. Ja. Tako da to je edina hiba... Ker me doskrat me je glava, še posebej, ker sem bil mlajši, sem imel res, doskrat se sem šel že, tudi sem bil pri doktorju pa to in je vse povezan bez dehidracijo. Mati mi je skozi govorila, vsaj tako mi je rekla mami, da nisem hotel piti kot mulc, da sem znal biti za cel dan z 2 kozarci vode preživeti in take fore. Tako da, in ne vem, no, tako da to zdaj mami mi je rekla, pustva zdaj to, kaj je ona rekla, ampak ja, načeloma sem imel sem te... Imam to hibo, da pač moram imeti te tablete za glavobol, moram imeti sabo in sem potem zadovoljen. Se pravi, moram biti doma, moram biti na dopustu, prva stvar, ki spakiram, ki grem nekam, so tableti in brivnik, tako da ja, to je tableti. To. Ja, ja. Tableti pa brivnik. Ja, tableti pa brivnik je okay. Stvar, ki jo moram imeti not, ja. Tako da, evo, vidiš, to je taka stvar, ki... Dej, ampak me pa zanima, ok, ampak bolj je važen, da jih imaš, kot pa da jih zares pol ješ, če te prav razumem. Ja, ja, ja. Ne vem, popijem, pojem mogoče 1-2 na mesec. 1-2 na mesec. Drugač okay. Pa ja, če jih pa ne bi imel... Že tako, to že kar neka, ne vem, neka hiba bi lahko temu rekel. Veš, ker imam z globalom probleme že zadnjih 6-7 let. Ampak moram imeti pa to skozi zraven. Moram imeti. Enkrat nisem šel, enkrat sem šel nekaj za 3 dni. Jebote, enkrat sem šel nekam za 3 dni in kot zanaraš drug dan me je začela glava boleti, kaj sem prišel. Veš, tisto od poti, vozil smo se 9 ur, gor, dol, malo sem tako bil cel dan čuden, nisem bil ta prav. Zdaj sem tam od žensk vektaru po plaži, če ima kjera tablet, iskal tiste, ki se ne kopajo, da vidim mogoče imajo menstruacijo. Ja, ja, veš, vidim, gledam tiste, ki se ne kopajo, si mislim, ok, te imajo sigurno menstruacijo, priješ do njih, izvinite, cure, ima lahko je tableto proti bolova. Predator, prve klase. Ja, potem sem vlekal ven stvari. Hej, hej, sorry, sem, upazoval sem te, nisi šel nač v vodo, a imaš... menstra. Kakšno tablet za posudo. Proti bolečinski. Kar hudo, Hudo. Dej mi boj, kaj pa delaš, da se izogibaš stresu, to vmes je omenil, da imaš neke svoje finte, kako naredi, kaj delaš? Dej, to mi smo zdaj, po mojem, naša publika, se prav, če rečeva, najne starosti ljudje, ali pa, ki so v podobnem življenjskem obdobju, po mojem, rabijo te nasvete. Berem, to je prva stvar, veliko berem. Aha. Ja, berem take bereš? Knjige. Take knjige. Ja, knjige take pozitivne, motivacijske, pa tudi take knjige, ki ti poskušajo rešiti problem, aha. Se pravi, da vidiš, to je nekaj normalnega, bla, bla. To delam, zdaj sem začel celo meditirati. Self-help. Ja, self-help, ja, te knjige take. Meditiraš? Pa tudi kakšno, ja, tudi meditirati sem zdaj začel, zdaj že zadnje 3 mesece, ampak to sem šele zdaj začel. Da se uvajam, začel sem, bil sem, celo bil sem na 2, kako se temu reče, seminarjih,
Ja, seminarjih. Aha, sem mislil, ja. Psihoterapijah, ampak ok. Ne, to sem bil enkrat 4 leta nazaj. Ne, ne, to zdaj... Ja, ne, teh seminarjev, veš, za to, za meditacijo, bla, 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 in smo se učili. Ej, ful dober, ful dober. Ja. Tis, kar je pa ta glaven, kar sem opazil zadnje 3 leta, izogibati se negativnim ljudem. To je misli. Tist... Ljudem? Ja, ljudem. Ja, to je prvo, okay. Itak misli, ampak... Pod vprašanje. Ja. Pod vprašanje. Povej mi, kako prepoznaš negativnega človeka. Kako prepoznaš negativnega človeka? Ja, jaz ga prepoznam tako, da... Kako bi to rekel? Moj šesti čut ga prepozna. Eš ti s feeling, kaj si zraven nekoga, okay. Zraven nekoga in ti da je, in ti da nek tak... Ne počuta se dober. Enostavno ti ne počutijo. Pusva to, ja. Lahko da on že govori same bedrije že v samo štartu, pa ti je, bo tako rekla, negativni energiji se probam izogniti. Ne negativnim ljudem, ampak negativni energiji. Zdaj, ali je to čez misli, čez pogovore z nekom in ko pridem na vzkriš človekom, ko čutam, fuck, ta men požira energijo, tole ne bo dober, pa sama neka negativa, nikaj ni v redu. Sem se nehal ukvarjati, kaj ni v redu, ampak se sam umaknem. To je brez veze. Na koncu, kadarkol sem se s takimi ljudmi ukvarjal, sem zmer na koncu prišel do točke. Eš ti, na začetku spoznaš nekoga, imaš nek čuden vibe, potem te on uspe z nekim forum, pa z nekim druženjem spremeniti ta vibe, ampak sleko prej pride do tega, da spet ta vibe, da ga on potrdi in rečeš, fuck, ti si res slab človek, pizdu materno, neki naredi, neki se zgodi in tako, zakva se nisem poslušal že v samo štartu, ker sem šel v projekt, ker sem šel v sodelovanje, ker sem ga spoznal, ker sem rekel, da bom nekaj naredil. A razumeš? In to sem zdaj začel zadnje 3 leta delati. Da sem kar začel govoriti, ne, da ne moram in se izogibati negativ, čeprav je fucking težko. Kaj je glavni razlog, kaj ga rečeš? Kaj je izgovor tvoj? Jaz zmer, da nimam cajta. Ful bi, ampak nimam cajta. Ja, ti dejansko to lahko rečeš, ja. Kaj jaz rečeš pa, ti? Ja, jaz to pač takrat, kar delam. Ti, ja, pa si rečeš, da ful svetuješ. Ja, da ful svetujem. mislim, dejansko kaj najbolj pali, če nimam njega konkretnega razloga, zakaj ne bi nekaj naredil, je to, da se ne počutam v redu, da bi to naredil. To je tako, naprimer, ena stvar, ki sem jo prebral. To je že kar direkt, ja. Ja, mislim, ampak tako rečem lepo, ne tako grdo, ne, ampak lepo rečem, ej, ful sem razmišljal o tem, kako bi to izpadal, kako bi to naredil, jaz ne bi to delal, sorry, ne počutam se, da bi to delal, nimam tistega edit. In to je dejansko ena od stvari, ki sem prebral v knjigi, kad to rečeš o sebi, ej, ne čutam, da bi to naredil, ne počutim se v redu, glej, dejansko ti oseba nič ne more narediti. Oziroma reči, da bi te prepričal. Zato, kaj enostavno ne gre, kako te bo prepričal, s čim te bo prepričal. Tako da on ne ve, kako ne te prepriča. Ja. Eš, to je res tak stavk. Ja, zakaj se ne počutiš? Ja, glej, enostavno se ne počutim. Ne počutim se. Pač tako ne čutim tega, ni to. Ja. Ne vem, ne morem, imam odpor. In kaj bo zdaj ti meni svetvo, kad jaz rečem, ej, jaz imam odpor. Ja. Evo, da greva delati podcast, Jože, jaz imam odpor do tega, men to resne sede, jaz se ne počutim dobro pred mikrofonom. No, daj, prepričaj me. Ne, pa se bo fajn, pa se bo pogovarjala. Ja, se glih, ta del mi ni fajn. Stoka, jaz se pogovarjam rad uživo, ampak ješ kamera, mikrofon. Ne maram se s tavo pogovarjati. Ne maram se, računalnik, ni mi cool, ne počutim se v redu. Kako me boš prepričal, če se jaz nekaj ne počutim? Ja. Ak se trudiš, ne, ampak jaz... In strinjam se s tem, da je treba, da v bistvu je govort, ne, je next level za kar kol, za biti ok sam sabo. Yeah. Se pravi, če za doskat rečeš ne, je, mislim, se mi zdi v lajfu, da jaz sem spet, jaz imam kar cikle, se pravi, govorim, ne, vse je good, life je lep in potem začnem pa, ker je life lep, začne malo uspet, ja, aha, loh, dokler ni spet tako, da fuck, kvaj to zdaj z mojim urnikom, ne moram nič, ne. In pol spet vse, ne, tudi marske, kar bi mi bilo cool, ne. Pol spet life rata, super, je cool, in pol spet, tako, skos so cikli, no. Isto. Guri, ampak je, kako si rekel, pa težko je. Eš ta ne, pri nas, se veš, kako je, mislim, ne vem, kako je bilo pri tebi.
Ampak jaz, ko sem začel s to kariero, veš kako na začetku, pa da se ne bi zameril, pa da bi bil sem cool, pa da bi... A veš, se veš, kakšni so ljudje na našem prostoru v medijskem svetu in potem kar govoriš, ja, ja seveda, to bom tudi, ja, to lahko. In dejansko priješ do neke točke, da zgoriš in vse te depresije, izgorevanje, anksioznost, vse pride iz tega, zato ker pač tlačeš noter svoja čustva in slejko prej, a veš, tudi ta, kakor sem bral v te knjige, veš, tudi je, to je ta podzavest. A veš pravijo, poslušaj svojo podzavest, če ne boš poslušal, ti bo trkala na vrata, da, jo, da hoče, da jo slišiš. In če ne boš odprl vrat, ti bo še močnej trkala. In če ne boš odprl vrat, boš začela razbijati po vratih. In ko se boš odločil, ne, ne bom vseeno odprl vrata, v redu, no pa bomo pa to fizično zrihtel. In potem ti začne fizično telo odpovedvati na večjih koncih. In me začneš imeti zdravstvene težave, depresija, anksioznost, boh ne de kakšne hujše, zdravstvene težave, ki jih pač povzroča in to je to. To je to, ki ne posluša samega sebe. Zato pa jaz pravim, za te ljudje, ki so žleht, ki vse direkt povejo, ki so na trenutke prav nasramni, te ljudje bojo živeli 90 let. Zato ko on da ven iz svojega sistema, on se ne prilagaja, on da ven, on pove ja, svoje, se on ne tiši ja, ja. In dejansko ti rečeš, kva je on en gnoj jebote, kako se lahko obnaša, ampak on je miren. Zato ka, neš drugega ni naredil, kakor je sam povedal tist, kar čut. Potem mi ocenjujemo, ja, iskren je bil, kar kol to zdaj pomena, je to v dobrem, je. V negativnem, v pozitivnem smislu, on je važen, da je on to dovrni iz svojega sistema, on je svoje povedal, je zato, kar rečejo, ja, žleht, Madonna, je kar rečejo za eno starkačo, ja, ko me čakamo, da bo šla, da podedvamo bajto, pa reče sosed, ma, klinc bo šla, jebem ti žleht, taki živijo 100 let. Ja, zaradi tega živijo, zato, ker ne tišijo vase. Pa pa na drug stran pa en umre, pa vsi, joj, ne moram verjeti. 55 let je star, pa tako dober je bil, fit je bil, pa prijazen, pa zmer je pomagal, pa zmer je to, joj, škoda, glega, kako dobre ljudi Bog vzame prej. Razumeš, to, kar pač... Jaz si bom ja. Sem zapisal, treba je biti žleht, kot naslov najbrž tega lepo podcasta. Treba je biti žleht. Mava naslov, po mojem. Ti bi lahko imel očitno tudi neke te, se pravi, self-help. Ti bi lahko bil guru, ta čist ja, modern. To, da mi zdaj še ti zajbavaj. To bomo doska debato za mizo. Daj praš Ranca, ne on je vrl knjigo. Na... ja, ni. Se, okay, ne, viš ne, ta ne, help nek... Pa se delam neke vrste help. Zdaj, se delam neke vrste. Se, jaz, ko pridem na odar... Aha. Jaz govorim o svojemu lajfu, o tem, kar se mi dogaja doma. In tem, to je, kako znajo. V bistvu je to to. Ja, dejansko okay. Neke vrste. Se, če ti ko si pogledaš, že zdravilc. Ajš, ljudje pridejo, se nasmejejo. Kaj jaz govorim real stvari. Jaz govorim, kako je moj otrok tečen, kako mi gre na živce, kako enih stvari ne zna, kako ga moram hvaliti, čeprav ni najboljši v tem. Kako je žena taka, kakšen je fotar, kakšen je odnos žena. Se, dejansko je vse tako, kaj ljudje, o, Madonna, ej, to je pa isto, kot pri mene. Ej, o, ajš, tako da je neke vrste. Yeah. Ja, terapija. Se tudi cool. Dejansko to povem tudi okay. Na koncu predstave. Rečem, hvala, ker sem jo poslušal, to je moja terapija, doma ne smem prdant, zdaj sem pa prišel na odr povedati to, kar si mislim. In to je to. Lahko noč, adio, hvala vam, bla, bla. Tako da dejansko je to neke vrste terapija. Ja. Ja. Jaz sem pripričan, da smo vsi te, ki smo radi pred kamerom, pred folkom, kakorkoli, ki radi nastopamo, da je neki notar, kle, da je ena, da ne, neki kompenziramo. A ne? Siguran da. Jaz ne vem, zdaj, tebe res zdaj osebno ne poznam tako osebno. Poznam te osebno sva kolega, pa to niso se pa nekoli zdaj šla pogovarjati tako deep. Ampak zdaj tele, ker jih jaz poznam, te komike, stand-up ja. Komike, igravce, ki so dobri, to imamo, vsi imamo skupno točko. Ločeni starši, neki razpukani iz otroštva, neki je, da potem prihajamo na odar in potem kompenziramo te zadeve. Veš, to je, ful je enih stvari, ful je enih stvari. Veš, tako da, ja. Ja. Ok. Dobro, imamo to. Greva zdaj na naslednjo stvar. Naslednja stvar. Ja, to tudi ne moram pokazati. Ja. Ampak to mi je žena rekla, da to moram povedati. Okay. Opiš. Moj avto. Avto, ok. Moj avto. Ja. Kva imaš za en makino? A imaš spuščenega, pa lite feltne pa to? Daj, pa ko, vse veš, kakšen ga imam. A ga nisi videl?
Ne, a veš, da ne vem, pozabil sem. Čak se smo se pelali smo se na en snimanje, ti za ki si bil taksist, jaz sem bil hudič, tukaj je, ki še zmer so džamboti, no, na morje smo šli, si ti pelo, po mojem. Ne, škaj fora, gled. Fora je, da... Imaš noga? Ja, po mojem, mislim, ni nov, je rabljen. Ja, škaj fora, pri teh avtomobilih je tako... Itak, ko smo bili spet je to povezan s preteklostjo. A veš, odrašaš brez narja, zmer na robu preživetja, socialni premir, delovski razred, bla, bla, bla. Starši ločeni in venim, da mati je imela takrat stojenko, potem smo kupili Golfa dvojko, potem smo kupili tizga Clio ta enko, se pravi, to so res vse avtomobili bili za 2000, 3000 mark takrat. Potem, a veš, in je skozi bilo v meni, jo, jaz bi pred imel en avto. A veš, rad bi imel en avto, tako da bi bil. In dejansko, prej sem dobil otroka, sem imel Laguno. A veš, dobili bomo otroka, zdaj moramo kupati avto in sem kupil Laguno. Laguna, pač šest tak, poprečen tak avto. Fotrovski avto, bi rekel. In jaz sem bil tako, joj, bi res rad imel avto. Veš, tis, ki priješ v avto, pa da se usedeš, pa da komi čakaš, da se usedeš v avto. Veš, ki mehan otrok. In... Ok, pa smo to Laguno, smo se rešili, potem sem imel vmes enega Cliota spet nisem bil zadovoljen, pa je bil en Punto, tako smo bili malo racionalni, pa je bilo spet... Potem smo kupili Qashqaia, Nissana, in je bil luškan avto, ampak še kar ni bilo to. Aha. No, s tem smo šli bomo na morje, ja. Ja, s Qashqaiom smo šli na morje. No, potem se je pa pokončno prišel trenutek, da bom jaz lahko kupil zase avto. Veš, ker ženi sem dol Qashqaia in smo rabili dva avta, mi moramo imeti dva avta, jaz ne morem več tebe čakati, ti imaš skozi neke nastope, jaz ne morem, od petih naprej sem jaz najmobilna, bla, bla, bla. In jaz, ok, na ti Qashqaia, takrat sem glih naredil te rekordere in sem rekel, pa zase kupujem en avto. In začneš gledati do 5 jurjev, do 10 jurjev, znači sem najdu, pa se je to kar malo zvišala ta rank, tete. V glavnem, prijem domov in pravim ženi kupil sam avto. Kva sem kupil? Sem rekel, oj, prav ne upam ti pokazati, kva sem kupil. Daj, pokaži. In jaz pokažem slike. Ti nisi normalen, pa kva imaš ti krizo srednjih let, kako lahko tukaj tazga kupaš, gledaj, kako zgledaš, kaj je najstnik. Ja, kupil sem si Audija in je vse, kar si rekel. Se pravi, spuščen, ulite feltne, zpremljene šipe. Ampak to nisem jaz delal, tazga sem kupil. ampak, stereotipi držijo, ne? Ja. Thanks. Kjer model, zdaj povej še do konca. Ja, šesko. Pač, lej, ti sprej rekel, da je treba povedati to, da ne smeš vseb zadržati. Ja, šesko. Karavan ali je... Boh ne dej karavan. Jaz sem proti karavanom in proti enom prostorcom. Boh ne dej karavan. Okay. Boh ne dej eno prostorca ali karavana, ker je to tako, ješ tudi fajtam se. Jaz nisem fotar, jaz ne rabim karavana, pizda, jaz se naselam na morje, ješ kako so se lahko naši starši v stojenkah odpeljali na morje, ka stojenka dejansko, ker ti dom se odpreš ta pretlažnik. To ti je pretlažnik. Jaz se bom pelal kot gospod. Res, ja, ne, in prav tako, ne bom imel karavana, noče imeti, se imamo Qashqaia za te, pa tudi ne rabimo. Mi se zdaj skozi skregamo, ko gremo na morje, jaz določam, kaj se bo vzel, kaj ne bom trpal vse noter, pa skiro, pa en kolo, pa en buziček, pa 16 torb, pa tako, what the fuck, pizda, ne, daj gremo jed z dvem torbam. A veš, če hočemo začeti potovati, počas zdaj otroci so zdaj malo večji, pa bomo kao začeli malo bolj potovati na malo bolj te egzotične kraje, če bomo lahko seveda, se moramo naučiti, pizda, da gremo z dvem torbam. Aha, se pravi, govorim zdaj na pamet. Ja. V Dominikansko greš lahko z dvem torbam, ampak, ko greš pa na Hrvaško, takrat pa moram vse vzeti. Od roštilja, vrsar pa ne. Vse, mislim, glej, jaz se ful se borim proti temu, in tako da sem to kupil in dejansko lahko rečem, to je taka stvar, ti sparkiram avto pred mobilno hiško, in kar tako potregne ga gledam in tako pisa ženo, rabam jaz, kaj je to trgovino iskati. Kaj bi šel en krok, fuck, kjer ti je en otrok? Pa jaz ko, ne vem, kva mi je, pa imam avto že 2 leta pa pol. Eš, kaj si prav tako naveže se na avto in ti je tako, taka malo taka otroška fora, ne vem, spet je nekaj očitno povezan z odraščanjem. Tako da, ampak ja, glej, moram ti priznati, vsakič, kaj se usedem, mi je tako, wow. In sem prav rekel, ne bom več nič kompenziral, kar se avto tiče. Kupil bom sebi tak avto, ki se jaz hotel, ki bom res užival noter, da sem vozil. Ne, da v
praktičen, pa da bomo ful enih stvari noter zmetali. Zakaj rabim jaz eno prostorca? Ne rabim, tudi ne rabim karavana. Prtlažnik je dost velik, kdor ne verjame, prid, ti bom pokazal, tri veliki kufri grejo noter, pa še skeror lahko zložim. Veš, pač za te, glej, gre not. Kuk je star ta avto? A ja, to avto je star, že takrat, ko sem ga kupil, je bil star, koliko je bil, že takrat je bil star, že takrat je bil star 6 let. Ja, 5 let je bil star. 6 let, ok. Ja, se pravi, vsi, ki gledate, ja. Poslušate, karkoli, komentirajte spodaj, če bi radi videli Rancovega Audija v stvari, v zaresni stvari, se pravi, da predstavil, a bi nam predstavil ta avto. A bi vam predstavil ta? A ti bi bil za. A ja, tako, da prvo narediva... A veš, da pokažeš avto. Da pokažem avto. Ja, video. Video, okay. Pač video uspešnih, se pravi, avtomobili uspešnih Slovencev. A to je tako, komotar minute pa do? A bo to tako naredila? Ne, komotar dela nove avtomobile. Mi da bi delala tukaj, pač mi da bi o čustvih se pogovarjala. O čustvih, ja. Ej, glej. O tem, kaj... Meni je že to smešen, kad ti to spoh razlagam. Prav tako, en del mene je tako, fuck, kva ti govoriš, ne, to bedak, je en. Star... Ti si star 40, se obnašaš, ampak moram ti povedati, stoka pač tako se počutim. In je dober feeling. Dober feeling. Ja, lej, da ti povem, jaz sem človek ta, ki mora biti karavan, pa vse to, spravo, racionalno, avto je racionalna odločitev. Ampak imam pa frenda, ki si je kupil unga Volvo, ta XC, tiske karavan, v glavnem nek takš ja, dober zgled, je rekel, on je srečen še ta tret let, ki ga ima isto rabljenega, veš, ja. Tako, ki ti je razlagal. Jaz vsak jutr, ki se peljam v službo, jaz sem zadovoljen. Ja. Pol Milc, Marko Miladinovič, ja. je par Tomiču v podcastu, ki je na koncu vprašal par aparatu, so ena stvar, ki ti je tako spremenila life, ali ne vem točno, kako je on vprašal, ampak ja. Jaz sem rekel, ne vem, kulo ali smučke, veš, tako. On je rekel, butno je ven BMW, ko sem ga kupil, ko sem se dan pelal iz Maribora, je rekel, da mu je stal. Ne, okay, mislim, ja. Pač mislim, tako da jaz to, in tudi spomnim se, da sem bral, kjera stvar par naša sreča, da so delali raziskavo, da avto definitivno ima najdle efekt v tem, da se cool počutiš. S tem, da še enkrat podar, jaz sprejmem to, nisem pa tip, ki bi men to, da bi jaz šel to, da bi si tako kupil se, avto, ampak nisem. Mogoče se to spremeni, se tudi bližam tem letom. Ja. Pazi, da te nekaj povem. Jaz sem 2008, takrat, ko sem začel delati, imel sem nekaj, preden sem se začel s tem čisto profesionalno ukvarjati in samo tega živeti, sem še delal zraven, imel sem 2 šihta in dejansko sem si prišparil tog denarja, da sem si kupil kabrio Megana. Isto, črn, spuščen, ulite feltne, star 4 leta, cenovno sta bila tam, a ne, je bil 3 leta star, cenovno sta bila tam, ampak moram ti povedati, nisem niti približno uživo v tem. Kupil sem ga in mi je še don žal, da sem ga kupil. Eš bolj, da sem ga vozil, da sem si ga rentil za en mesec. Tako sem videl, koliko je to nepraktičen avto za me. Ker ne maram sonca, se pravi, poletka sem odprl tisto streho, pržil me v glavo, nisem mogel dihati. Se pravi, po zimi tak nimaš kaj s tisto streho delati in kdaj se lahko voziš, jesen pa spomlad. A veš, in ni bilo tako, ni to... Ja, se folk ima kar... In nisem, nikoli se, pazi, pa je bil avto tako, kabrio, nikoli se nisem tako počutil. Tudi, ker sem se usedil noter, je bilo tako, pa mi je bilo kar že malo breme. Bel, kakor pa... Yeah. Karkoli drugega. Tako da to je pa dejansko... Dobar, sem si kupil in si to zvedel. Ne? Ja, ful denarja. Sem moral to zvedati. Ja. Še takrat sem uletel v to finančno... Še takrat sem uletel v to finančno krizo. Ne se prosponom, jaz sem do takrat 15 jurjev za njega. In glih takrat, ki je bila ta finančna kriza, se je začela, 2008. In sem ga prodal čez en let pa pol. Star, jaz sem zgubil 5 jurjev. 5 jurjev sem zgubil v enem letu pa pol. Ja, ful. Takrat so avtomobili ful vsi padali, če se spomniš. Takrat je vse začel padati na polno. In ne, je bil še tak avto, tak čuden in vsi so bili brez znarja in to je bila zadnja stvar, ki bi kdo kupil tak avto. Že moj friend, ki se ukvarja s preprodajo avtomobilov, pa se je rekel, on je imel takrat BMW-ja, se spomnim, trojko, in je rekel, da je zgubil nekje tam cirka 3,5. V enem letu pa pol.
kaj imel avto. Tako da ja, takrat sem imel res, res finančno zgubo. In največja fora, ki me je še opozoril, ta, ki mi je dal leasing, sem poznal direktorja, ki mi je dal leasing, ki je rekel, Ranko, to je kot prvo preveč denarja. Veš, kaj te avtomobili so bili ta letnik, isti je bilo nekje okoli 12-13 jurjev, sam niso bili, ni bila ulita feltna, ni bil spuščen, ni imel rdeč ledernot, bla, bla, bla. In rekel, to je preveč denarja, ti špul denarja zgubo. In jaz ko v redu je, ko šte meni govoril direktor leasinga, kaj si že 15 let, dej, jaz imam to in neke svoje čute in dejansko sem dobil po pički, ja. Čist po domači povedan, ja. Tako da ja, zdaj sem pa tako in ne bom več kompenziral, res ne bom več. Prav hočem uživati, ne vem, kaj en otrok se zbudi v meni, kaj se vsedem v ta avto. Pa ta avto nič ni vreden, to si zdaj lahko skor da ne vsak prvoš. Ta avto je zdaj vreden, ne vem, 13-14 jurjev, ni ja, to zdaj ja, nek denar, da boš zdaj rekel, o, Ranko pa voze Audi, ja. Ni, to je 13-14, pizda, kadžari pa te so... To je to kdača. Pa ja, evo, vidiš. Ja. Se, kaj pa imaš ti za eno avto? Mislim, nova dača Sandero, koja mislim. Kaj imaš ti za eno avto? Jaz sem nek star Kia Sportage, Kia Sportage, ne vem, spoh ne vem, mislim, da je 2008 letnik. Aha. Lahko da je pač, sva 12 let star. Ni, mač, to, mislim, meni je to tako, veš kaj meni všeč, da jaz, ki parkiravam, pa je tam neki na koncu, včasih sem parkiral na prulah, nekaj smo imeli pisarno tam, če sem tale na koncu do smetnaka pršel, pa če sem ga še mačkem porinu, a veš, da mi je bilo vsen. A ja, ti tak avto kupuješ, da se lahko zabijaš. Joj, bom se dotaknil pa to. Aha. Jaz moram tako imeti, mislim, jaz sem odspred posemem tako podrajsen, ampak nič funkcionalno, razumeš, ni narobe z avtom, a ne sem, rabam, da je tako, da mi je vsem, da je, da vržem, no, da kolo dam, pa podrajsem lahko s kolesom po stropu, če to sem si zdaj naštimo une, odkar imam otroški zic, pa je teže podirati zice, imam odzad kluko pa za kolesa, ampak meni je važen ta funkcionalnost avta, no. Ampak sem se pa že usedel v kakšen avto, ki mi je bilo, wow, to bi pa imel, ne, ampak pač ni še to tam. Vse je omeh normale. Jaz sem zato, da je vse omeh normale, da ni zdaj to nek avto, da si ga kupujem za 30-40 jurjev, ker to je pa tudi meni, ne vem, no. Nijem to gnarja. Jah, to, kar si lahko prvošaš, ne, mislim, ja. Po mojem, a veš, mi je pa všeč, če si mi ti pa milionar, to všeč, ja. Ne, oziroma, ja. Mi je pa všeč to tvoje razmišljanje, se pravi, ko bom zdaj prišel na parking, je to prav, da se izogibam starejšim avtomobilom, zato, ka očitno jih imate zato, ka vam je vsen, a se bo definitiv. Vrata podrajsala, oške udaril, absolutno. Tako da, jaz že avtomat, absolutno. Jaz dejansko res išem, ka parkiram avto, da parkiram zraven najbolj novega. Je moče lahko zbiram parking, zato kam vem, da v ta merko, ko vhodil v avto, za razliko od nekoga s Kia Sportage 2008 letnik. Tako. Ja, tako da, ja. Exactly, bojte se, puste prostor men, spred zade z vseh strani. Tako da vse poslušalce, umaknete se star od starejših avtomobilov. Ja. Kaj mi je vsen? Ja. Jaz definitivno, definitivno. Čeprav je pa zdaj tako, je pa kar trend, da neke te stare so šli gor, ko kar jaz vem, mislim, cene. Ampak bi rekel, da so to neki toliko stari, se pravi, bolj 30-40 let stari, se pravi. To so avtomobili, ki smo jih kot, ja, ali pa tem avtomobili, ja. Meni recimo so tudi všeč vse to, kar je bilo meni konc srednje, od konc osnovne šole, ki mi je bilo hudo, až ko so oni avti ven hodili, yeah. Recimo tiste avtomobile bi jaz imel, a ne? To, ali pa to, kar je bilo v srednji šoli popularen, pa jaz kar takrat isto... je bilo to nemogoče, yeah. A ne? Zdaj je pa to toliko staro, pa toliko pocen, to je zdaj par jurjev, to so kante par jurjev vredne. No se, in to je pri meni problem pri teh kantah, jaz sem isto razmišljal, da bo izvel tak avto, ampak potem sem šel malo gledat malo te car crash teste in je tako, Jesus God. Ja, ja. Tako, pizda, novejši punto te razbije. In jaz glede na to, da delam 40,000 km na let, 45, res hočem biti. In zato sem se kupil tudi tak avto, da se počutim, kada sem v tanku notar. Doskrat friendi rečejo, stari, ta tvoj avto je kot tank. Veš, ker res je tudi malo spuščen, malo ima tako, tudi te distančnike ima na zadnjih gumah, tako da gume še malo štrlijo ven, ampak tako, centimetr pa pol, nič kaj drastičega. In so 19 col gumi in dejansko jaz se res počutam baren, ga se tudi lepo vozam, nimam nobenih problemov z zakonom, z radar in nič. Ampak hočem se pa baren ga počutati, ja. Da sem, da nisem zdaj v nekih... In to je meni naprej problem, ker jaz sem imel dve nesreči. Komplet razlika, glasbenik... Kaj?
Sorry, sam hodil sem reči, da glasbeniki, pa stand-up komiki, nekdo, ki veliko nastopa v Sloveniji, jaz mislim, da je to nujno, da imaš hud avto. Ja, če si veliko na cesti, ja, delaš full kilometrov, ja, lej, to je to. Ne. Pa še imel sem dve nesreči. Sorry, imel si dve nesreči. Ja, in tako, fuck. Pa niso bile neki hude nesreče, ampak so bili taki avtomobili, da če bi bili malo boljši, močnejši, večji, bi imel še manj škode, mada nisem imel nobene poškodbe, hvala Bogu, so se zgli tako, sem se zaletel, enkrat sem jaz bil kriv, enkrat sem bil voznik, enkrat sem pa tam nekaj spregledal, pa sem eno gospo izsilil. In to sta bile dve stvari, hvala Bogu, ni bilo nobenemu nič, tako razen te pločevinke, ki je bilo kar fajn skrivljena, ampak ja, in bo tako, fuck, stari, daj gremo kupati nekaj konkretnega. Cetek ne može zdaj ti pobegant. Smrti, ampak da gremo se zavarovati. Skrajne nesreče. Ja, da gremo narediti maksimalno, kar lahko naredimo za svojo varnost. Ja. Tako da nisem fan teh mehnih avtomobilov. Nisem fan mehnih avtomobilov. Kaj? Gokartu. Hodil sem reči, koliko imamo zdaj že stvari? A smo že vse? Imava telefon, tablete, kauč. Telefon, tablete, kauč, avto. Ja, imava še eno stvar. Pa avto. Kont. Imava še eno. Še eno imaš? Ja, ok, bonus stvar. Telefon, tablete, kauč, telefon, avto. Tablete, kauč, avto. Aha, ne, ok, pardon. Ja, nisem štet, ne znam, do pet. Ok. Dej, peta stvar, finalna stvar. Tenis, lopar, zezaš. Tenis, lopar. Tenis igraš. Tenis sem začel igrati dve let nazaj. Aha. Ja. A to, ja. Iz nule? A si prej kaj že igral? Nekaj sem prej, ampak to je bilo vse nekaj blokovsko. Zdaj se pa prav začel s tem tako ukvarjati. Blokovsko, kakšen je blokovski tenis? Pa se veš, kakšen je blokovski tenis. Kakšen je blokovski tenis, a da v steno nabiješ? Ja, dobar, itak to, pa imeli smo tam eni griše, pa smo imeli mrežo, pa smo hodili igrati, ampak to so taki udarci. Niso to ta pravi udarci, tak malo, tist divi tenis, a veš, nekaj imaš tiste čudne udarce, rezane žogce. Zdaj se pa prav začel s tem tako prav ukvarjati. Tako prav imam trenerko imam. In imam trening enkrat na teden, individualni, ja, prav tako. Žena pozna, žena videla sliko, pozna žena, ja, se, mogoče žena tudi pozna svojo trenerko. Ja, se jo poznaš, po moje, pija rak. Pija? Ja, od Miladinoviča, ja, okay. Dobra prijateljca. A, to je soseda. ja, moja soseda, ja, dejansko. Ok, mislim. ok. Tako da ja, to sem zdaj začel. In, ok, dober, ja. Razumem, ok. Kva razumeš? Ja, ja, oni dve sta prijateljce. Neč, vse je okej. Okay. Ja. Pa ona je profesionalna trenerka. Super. Jesus God, stari. Pa, ti kašno, ona pa je profesionalna, a veš, le, izmeri... Kaj pa Bernarda, kaj pa to tvoje, kaj ti skozi njo snemaš, mislim, a nimaš nobenega moškega sovoditelja, ne vem. Zakaj imaš pa Bernardo? A ne moraš enega moškega dobiti, ja. Ne, a velej, ta star zmer je v filmih, ne, pa v serijah je vedno ja. Tako, da je da pač žena vara z učitlom tenisa. Ja, tenisa, ja. Ja. Ja, v teh mojih filmih, ki jaz gledam, ponovat zmer moški, če TV voditelj vara z TV voditeljca. Se začne. Ja. In pred celo Slovenijo. Tako. In potem pride ven afera, da ste že 5 let skup in vsi, fuck, ves vikend paket, ki ste ga delali, ste bila dejansko skupaj. Ves čas ste bila skupaj. In on je v bistvu... Tudi on je bil resnič želočen, sploh ni doma živo. Da nekaj pa se zabava, da nimaš te res kakšne afere in to bo potem butnal ven... Ne, ja, ja. Da se ta že pogovarjala. Pa Ranko Babič razkril. Ja. Čak, se pravi, tenis in tam, aha, in pija se lepo za tabo postavi. Ne za mano, ona je na drugi strani. Ne, pa nisem jaz hendikepiran, da mora za mano stati. Ona meni pove na drugi strani. Ona meni na drugi strani pove, kako moram stati okay, in jaz potem. In mi pošilja mehke žogce in jaz to potem. A veš, da sem zdaj ne navdušil, da bom še jaz mogoče pije rekel, da me... Stari, to je top šport. Jaz sem bil prek zmer na nogometu, kad sem ga tu treniral pa vse. Zdaj sem pa opazil na stara leta, da ne paše mi kontakt. Ne paše mi to, da se ljudje zabijajo vame, da me spotikajo, da se drgnemo s prešvicanimi majicami, tako da tudi košarke ne igram. Neč ne igram. Individualen šport, da se na drugi strani, da se hiter lahko zmenva, da ne rabim zdaj... Da je mreža vmes, distanca. Da je mreža, distanca.
Da ne rabim zdaj 16 mesečev poslati pa telefonskih klicev, da se dogovorimo za fuzbal, ker tega ni. Vse veš, kako je, zmer, ki se starejši, zmer težje je dobiti. Zdaj sta mladimi igrati, ja najbolj, da z 20-letniki igram, 40-letnik fuzbal. To se mi tudi ne da, zdaj tam za njim laufati, pa biti vas bogi. Tako da sem se odločil, ja, ja. Da igramo malo bolj gospodski šport zbrat. Kodo? Da se lahko hitro zmenimo, evo, mi da se zdaj zmenimo, ej, a greva danes tenis. Ajde greva, daj najdeva prosto igrišče, a greva se zdaj zmeniti za fuzbal. Ja, pisa, kje vzaj dobu 10 ljudi? In to funkcionalnih ljudi, je. Da bi dejansko lahko igrajo en uro. Ne to imam enega frenda, ki je včasih malo brcno, pa pride na igrišče, dvakrat brca, joj, noga me boli, ja grem lahko v gol, a v golu že gužva trije čakajo, da bojo v golu, ker ne morejo več teči. A veš, tako da... A je tako, je v golu, te starejši so pa radi v golu, ker smo enkrat mulci, je bilo ta peti v gol. Ja, tako je bilo, ker smo bili mulci, ja. A zdaj pa, ker smo starejši, ker gremo na rekreacijo, se pa kregamo, kdo bo v golu. Doska se zgodi, da jaz naprimer, da sem prišel do gola, pa tako, te star, da pet malo igrat, da grem jaz malo v gol. In on me poriva nazaj, da pet igrat, stari glih, kar sem prišel v gol, da počak, da malo zadiham. Tako da zdaj sem na stara leta grebemo, kdo bo v golu, da lahko malo zadihamo, ja. Okay. Ja. Je to best. Noč mava. Pet stvari, brez katerih ne moreš živeti. Tenis, lopar, se pravi, super, mislim, ja. Tenis, kot tak. A pa na morju tudi špilaš ženo, ali kako greš pa? Ja, to imam pa malo smolo, ker noben v družini zaenkrat še ne igra tenisa. Mada starejša hči trenira tenis, je zdaj začela lansk let. Čisto, ne, nič ne bo to okay. Profesionalna igralka, pa to, da bi šli zdaj v to, joj, zdaj pa on forsira otroka, ne, daleč tega. Čisto, osnove ne sem učil, enkrat, dvakrat na teden ima trening in sem rekel, glej, dej, saj 2-3 leta nekaj treniraj, ker to pa imamo pravilo doma, da en šport mora biti. Zdaj pa ti zber, kjer ga hočeš, ampak en šport bo. So kateri otroci itak danes nič ne gibajo, to je katastrofa, promo se kregati, da greš ven. Dejansko je kazen, danes je kazen, če pošljaš otroka ven, vse to itak, to vemo. Nika včasih, kar se rekel, zdaj pa na vzhodu ven, po moje rečeš otroku, da na urabo jet ven, je tako 3/4 bi rekel, yeah baby, se prav cel dan doma, YouTube, televizija, wow. Tako da mi imamo eno pravilo. Da en šport mora biti, tako da zdaj smo prišli, to je šport številka 6 ali 5 in smo zdaj na tenisu. Tako da ja, in bo morala ustrajati. Razen, če vzbrala kakšen drug šport. Seveda, ja. Mi se menjajo. Ja, jaz to ne bi, ok, enega už morala zbrati. Eš pa išče izgovore, kaj ne bi. In zdaj prišla do tenisa in prek je trenirala judo, pa plesne, pa balet, pa kva je imela še? Še dve stvari je imela. Se zdaj nam mogu spomniti. Ja, drsanje je bilo še celo v glavnem in potem se ona odloča, da ona ja, in zdaj tenis in sem rekel, zdaj pa naslednja je sam lahko še rokomet, odbojka. Fuzbal je rekla, jo, ne, to pa ne, a veš, te igre žogo so pa kar nevarne. Tako je, igre žogo so kar nevarne. Ja, tako da, ja, ja. In upam, da bom lahko čez 2-3 leta, da bom lahko starejšo igral tenis tudi na morju. Ker zdaj ne morem. Ja, hudo, jaz upam, da te bo čim prej premagala. Ok, to me ne bo, ampak dober. Ok, kva, kdaj nastopaš, kaj boš imel ti tudi kakšne nasedatele predstave online pa to? Zaenkrat ne. Jaz sem res, leto sem rekel, da ne, da čakamo, da vidimo, kaj bo, jaz resačunam, da se bo zdaj to malo odprl, pa da bomo začeli delati. Polet, zdaj pa, če bo pa to še ostalo naslednjo sezono, če bo to ostalo še naslednjo sezono, bomo pa itak videli 7. meseca. To bomo 7. meseca, vsem pravim, kar to danes poslušate, če se sprašujete, joj, kaj bo pa septembra, oktobra, novembra, 7. meseca boste vedeli. Zato, ker sam gledajte medije. Ok. Eš, mediji, če bojo začeli mediji negativno in šteti vsak dan novo okužbo, tako je bilo tudi letos polet, mislim lanskrat polet. Ja, danes jih je bilo že 10, spet drug dan 12, samo o tem se je folk pogovarjal in sem rekel ženi, gledajte, kako lepo bildajo, da bo spet sranje. Tako da, sam gledajte novice. Če bojo novice pozitivne 7. meseca, da smo se rešili, da smo se cepili, da gre vse dobro in da ne bojo izpostavljali vsako okužbo, bo verjeten kakor tok normalno, pač bo kakor tok normalna sezona, verjeten bojo kakšne omejitve pa to, če bojo pa spet začeli 7. meseca že šteti, koliko je pa ta sejo, pa nov sejo, pa da bo to se potegnalo v avgust, je pa 100% napovedan. In to upam staviti, s komorkol. Ne se javijo dol v komentar, da ne drži to, kar govorim. Jaz sem stavil, če bo 7. pa 8. meseca, če bojo šteli vsak dan nove okužene, spet bo lockdown septembra, oktobra.
kakršen kol že, ampak bo pa. Tako da sam spremljamo medije. Ja. Ne rabimo biti pametni pa brat pa ne vem kaj. Bojo že mediji povedali, kako bo. Ok, ne vem, kaj ne rečem na to. Jaz si sam želim, da bo, želim tudi drugim, da bo čim prej vse odprt. Ma, ne vem, da bi se vsi cepali čim prej, pa da je rešen. A ti kome čakaš, da se boš cepil? Mislim, ja, če to pomeni, da grem pa lahko izi na, na morje, da grem lahko ven naper. A ni to zajemen, stani, ja, gledaj to. A viš, lahko smo mi vsi proti in bojo rekli, ja, ja, vse si lahko proti, ne rabeš se cepati. Ampak ne moš jeti ke, ne moš jeti sem. In pa smo šel. In zdaj smo prišli vsi do točke, da dej stari, fakt, dej sam, da se cepimo. Da grem lahko ke, da grem lahko sem. Ne, veš, tako da. Ja, se na koncu bomo morali res vsi. Ne zbojo že. Ja, ja. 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 Okay. Okay. Ranko, hvala, ker si bil gost v pet stvari podcastu. Hvala za povabil. Res je hitro minil, stari, ena ura, puf, to je res letel. Ja. Ja. Evo, to, je, to, bo, to bo v intro. To bo v intro. Se bo hitro. Kuda, upam, da se kaj pametnega želim povedala. Želim ti, kva ne ti želim. Ja. Neč mi ne žel. Želim ti, da se čim prej spet usedeš v avto in da uživaš. Už čim bolj srečen. Ma usnejne sedeže. Eš, kaj dejansko, glej. Jaz čim bolj srečen. Ne, nimam usnejne. Ampak glej, dejansko, a veš, to je to. Avto, vzamem tablet, da me glava ne boli, imam telefon s sabo, vzamem šelopar. Dejansko, jaz imam skoro štir stvari s sabo. Razen kavča, to me pa doma čaka, da je tako home sweet home. A veš, kako mu lepo se razdela? Da prideš home, da, š, da sploh se vračaš. Ja. Ja, zakaj se ti vračaš domov? Zaradi kavča. Vse ti stvari, a ne, sej, kavč, nismo rabili omenjati otrok pa žene. To ne spada se pod stvar. Vse otrok so lušni, žena tudi, ampak Ampak to ne spada pod stvar, ja. Ne, veš, zakaj ne spada, ker pa bi vsi to dali in pa bi vsakeč imel... ker družine, vsak, pa, vsak bi rekel, ja, družina... Kaj pa žval ja, domača? Ne, to tudi ne spada pod stvar. Žval lahko, če jo takole pokažeš, je ok. Aha, aha. Ja se nimamo nič. A imaš? Nimaš. Ne, nimam nič. Nimaš. Nimam nič. Ja. Ti? Tudi ne. Ne. Ja. Dosti je, dosti je. Ja. Dosti je otrok pa žena, je čisto dosti. Ja. Raco, eno raco bi lahko. O, oh, nice. Ja. Yeah. Ok, ali pa lisjaka. Aha, ti imaš vse dejansko okay, po dober. Mizi. Dobar. Mam, mam, ful imam stvari po mizi. Jaz bi težko sem petih najdel, ampak le. Ok. Ok. Dil. Mora zaključiti počas. Dobro. Ej, hvala za povabilo, tako da upam, da se kaj vidva kmalo. Hvala za... Ja, uživa. Ja, tako da. Neč, pozdrav vsem tvojim poslušalcem in gledalcem, glede na to, da se tudi snemamo, tako da upam, da už naredu trilijon teh podcastov. In da priješ, do koliko imaš cilj naročnikov imeti? A imaš to kakšen cilj? Ne, nimaš nič. Nijem cilj. Mi že mogo imeti cilj. Rabim cilj. E, fan bi bilo, da mi je nek cilj. Še, ja. Da mi boš pomagal malo s temi self-help stvarmi. Da mi boš malo cilje pomagal postaviti. Pa ja, ja, thanks. Dobar, nič. Okay. Uživej. Ajde. Sva na vezi. Ajde, čau, čau. Ajde, čau. Čau.